Ogledali si bomo program Starejši za starejše in verjamem, da je tudi tukaj veliko sporočil, to bo video predstavitev. Naj vam zagotovim, vse predstavitve, vsi prispevki bodo na voljo na spletni strani, tako v celotnem posnetku kot posamezni. Bi pa še odgovorila na vprašanje, ali bomo iz dogodka poslali odločevalcem kakšna priporočila. Ja, mi pišemo manifeste za vsakega od teh 6 forumov in ne bomo premikali gora s tem, ampak bomo nek kamenček v mozaiku ali pa celo neka gonilna sila, ki naj bi v kar se da kratkoročni prihodnosti sprožila spremembe. Tako, zdaj si pa poglejmo program Starejši za starejše. Program Starejši za starejše je program Zveze društev upokojencev Slovenije. To je program medsebojne pomoči in solidarnosti starejših za starejše. Izvajamo ga 17 let in v teh letih smo vključili v program 286 društev upokojencev po celem območju republike in seveda v njemu deluje 3550 prostovoljcev. V teh letih, kar izvajamo program, smo vključili več kot 200 000 uporabnikov, izvedli več kot 1 100 000 obiskov pri naših uporabnikih, organizirali več kot 600 000 pomoči in storitev, ki jih je prejelo več kot 120 000 naših uporabnikov. Naš program je poseben, je različen od drugih socialno-varstvenih programov, kjer se uporabniki pravzaprav javijo izvajalcem pomoči. Mi pa naše uporabnike poiščemo na domu, se z njimi pogovorimo, pri njih izvedemo tudi razgovor o njihovem socialnem položaju in kakovosti življenja. Naši podatki so zlata vredni podatki, ki lahko služijo ne samo društvom upokojencev za načrtovanje socialne politike, ampak tudi lokalni skupnosti za načrtovanje njihove socialne politike in tudi naši odločevalci na ravni države bi se naših podatkov lahko bolj upoštevali in uporabljali, kajti to so podatki, ki jih navedejo naši uporabniki sami. V Zasavski pokrajini so zastopana društva upokojencev Hrastnik, Dol pri Hrastniku, Trbovlje, Zagorje, Litija, Šmartno pri Litiji in Gabrovka. To predstavlja 7 društvenih koordinatork, s katerim koordiniram delo. Moje delo je povezano z DUS-om, njegove usmeritve izvajam preko društvenih koordinatork, praktično sem na vrste podaljšana roka z DUS-a. Moramo se držati metodologij dela, usmerjam jih v delo s prostovoljkami, skrbim za izobraževanje prostovoljcev in društvenih koordinatork, reklamiram delo programa Starejši za starejše pri državnih organih, na občin, v društvih. Zelo pomembna je naša povezava s centri za socialno delo, zdravstvenimi domovi, patronažnimi službami. Vse to pa naredi en sklop pomoči za starejše, ko so jo potrebni. Glede na to, da je to največji socialno-varstveni program namenjen starejših, z največjim številom seveda prostovoljcev, ki izvajajo program, je seveda tudi organizacija izvajanja zelo zahtevna. Če začnemo od nosilca programa Zveze društev upokojencev Slovenije, ki mora zagotavljati tako strokovno kot organizacijsko in izvedbeno pomoč izvajalcem programa na lokalni ravni, kjer sta zaposleni 2 strokovni delavki v skladu z zahtevami razpisa in verifikacije Socialne zbornice Slovenije, ki predpisuje, katere pogoje mora izvajalec izpolnjevati, zato da program sploh lahko izvajamo.
Znotraj Zveze društev upokojencev imamo še programski svet programa z 17 pokrajinskimi koordinatorkami, 300 društvenimi koordinatorkami, ki koordinirajo izvajanje programa na lokalni ravni v vseh društvih upokojencev in tudi načrtujejo izvajanje aktivnosti prostovoljcev za obisk naših uporabnikov, ki jih je na letni ravni najmanj 60 000. Jaz recimo mojim prostovoljkam dam na pol leta seznam oseb, ki jih obiskujejo. Potem imamo tam naveden zadnji obisk, kdaj so bile, pa potem tudi frekvenco obiskov. Tako kot te osebe, ki so obiskane, želijo, to se pravi enkrat na leto, lahko na 2 leti, lahko vsak mesec, lahko na 3 mesece. Največ jih je pa na 3 mesece, tistih, ki želijo obiske. Tako da potem mi pa prinesejo nazaj in beležijo obiske. Moram reči, da se še bolj pogosto srečujejo, ker to je na vasi, veste, to je drugače razmere kot recimo nekje v mestu, ko so ljudje po blokih pa tako naprej, ki se toliko ne družijo, na vaseh se pa bolj. Tudi srečujejo se bolj pogosto tam po vrtovih ali tam, kodor je recimo tudi po nivah ali pa kjerkoli, in se tam družijo, tako da posebej recimo ravno, da bi rekla, da bi ob nedeljah šla pa na tale obisk, če se je že recimo na soboto z njo pogovarjala tam nekje na poti, to ne počne ponovno. Dočim v samem Šmartnu je pa malo drugače, tle pa imamo bloke tudi, in je tudi kar nekaj takih žensk, ki same živijo. Tam pa v glavnem ena prostovoljka se je zelo znajdla, jih kar k sebi na kavico povabi. Kar enih 5 recimo, in ima druženje. Program izvajamo v vseh okoljih enako, na osnovi sprejete metodologije programa Starejši za starejše. Specifika lokalnega okolja se pa odraža v tem, kakšen je odnos lokalne skupnosti do starejših. Namreč iz analize programa lahko ugotavljamo, da je velika razlika od tega, kje naši uporabniki živijo. In če naredimo analizo o kakovosti življenja naših uporabnikov, lahko iz analize ugotovimo, da je najtežje pravzaprav našim uporabnikom v Pomurju, Zgornjem in Spodnjem Podravju, na Koroškem. Malo lažje živijo naši uporabniki v Ljubljani, v severni in južni Primorski, ampak moram vam povedati, da se zadeve tudi v zadnjem času spreminjajo. Namreč od leta 2018 rastejo potrebe po pomoči in to kar v velikem procentu, okoli 25% na leto rastejo potrebe po pomoči. So osamljeni, recimo, da celo sam živi tam v tisti hiši na samem. So tudi osamljenosti, ki so doma, da so drugi družinski člani, ampak so osamljeni nekje, zapostavljeni so. In to jim je hudo, to jih boli. Zato je pogostokrat pri teh ljudeh to, recimo, da rad bi karkoli delal, rad bi karkoli pomagal, samo da bi se čutil, da je še koristen, da ni odveč. Kajti to je tista bojazen, skrb mu, zdaj bom pa čisto odveč. Zdaj sem pa res samo še za pokopati. Pomoč, ki jo nudimo projektu Starejši za starejše, kot je pri dobavi hrane, zdravil, opravim sama. Vse ostale pomoči, ki jih potrebujejo krajani, pa jih predam, kot je finančno pomoč, zdravstveno nego, pravno svetovanje, pa poročam vodji našega projekta oziroma ustreznim osebam v okviru Društva upokojencev Novo mesto. Pri nas na terenu se največ recimo ravno to
Mislim, ti prostovoljci ugotavljajo, da največ so problemi prevozov k zdravniku. Lahko pakete hrane dobijo, tu je veliko, sploh v Hrasenki. Imamo vsak mesec, razdelimo 50 paketov hrane Rdečega križa našim uporabnikom. In to jim s pomočjo gasilcev razvozimo domov, da jim je lažje. Tu je ena od teh oblik, ki je malo posebna za Hrastnik. Zraven tega je pa posebno za Hrastnik tudi, da se zelo trudimo vključiti starejše, da grejo od doma, da niso samo doma, ampak da se družijo, da lahko malo dobijo na svojo družbo. In tu smo naredili četrtkova srečanja. To je bila ena taka posebnost, ker smo v Mladinskem centru v Hrastniku, nam je bilo ponujen iz strani župana, da imamo prostore in smo se vsak četrtek dobili na srečanjih. Zdaj je korona malo krlna, ampak mislim, da bo malo nazaj spet. In vsak četrt se nas je zbralo tam od 20 do 30, tudi starejših. Nabavili smo igre, miselne, šah, človek ne jezi se, karte. Enkrat na mesec smo imeli tombolo in to je bilo zelo lepo sprejeti. In maškarade smo rihtali. Lepo je bilo. Program se financira iz dveh, bom rekla, javnih sredstev, in sicer na osnovi razpisa Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve, kjer so nas uvrstili v 7-letni program, to se pravi, je to naš trajni program, in pa seveda od FIHA, Fundacije invalidskih in humanitarnih organizacij, kjer zberemo 2/3 komaj potrebnih sredstev. Za ostala sredstva seveda moramo zaprositi sponzorje in donatorje, kar pa je, veste, da v teh časih vedno težje pridobivati tako sponzorje kot donatorje. Program bi za celovito izvajanje programa, kakršnega bi pravzaprav morali izvajati, potreboval približno 700 000 evrov sredstev. Zberemo jih maksimalno 400 000 in od tega je 2/3 javnih sredstev, ostalo pa so sponzorska in pa donatorska sredstva. Ker je v naši krajevni skupnosti preko 230 ljudi starejših od 69 let, je za obisk ene prostovoljke to zelo veliko. Zato sem se močno trudila, da bi v okviru same krajevne skupnosti, tako na raznih srečanjih, zborih in tako naprej, pridobila čim več prostovoljcev. Vendar, ko ljudem predstaviš, kakšno je to delo, bom rekla, enostavno nihče ni pripravljen pomagati, delati in upravljati to prostovoljsko delo. Povprečna starost naših prostovoljcev je 70 let in večina teh prostovoljcev so tisti, ki so vstopili ob vstopanju društev v program. Mlajši upokojenci nekako ne vidijo izziva v prostovoljskem delu in jih je zelo, zelo težko privabiti v to. Ne zavedajo se, da je pravzaprav prostovoljstvo nekaj lepega. Res, da veliko daješ, ampak tudi veliko dobiš. Kajti pogostokrat potem, ko si brez službe, ko si upokojen, je nekje ena praznina, ki ne veš, če bi jo zapolnil. Se jo s hobijem, pa s tem, pa z materialnimi stvarmi, ampak to je pa ta človeška plat. Človeška, za človekovo notranjost, za mojo notranjost. In tukaj se jaz polnim in bogatim. In nikoli me ni žal, ko grem na obisk. Zmeraj sem hvaležen njim in samo se, ki sem šel. Če ocenjujemo stanje po sedanjem stanju in če ocenjujemo o pripravljenosti države na to, kako se staramo v Sloveniji, koliko časa sprejemamo zakon o dolgotrajni oskrbi, ki naj bi nekoliko olajšal in prinesel seveda priliko za daljše življenje starejših v domačem okolju. Vendar pri tem ne smemo pozabiti, da bojo te storitve potrebno tudi plačati,
da jih ne bojo vsi upravičeni do teh storitev. In je zato zelo pomembno, da bi država podpirala neformalne oskrbovalce, da bi podpirala socialno-varstvene programe, ki so namenjene pomoči in skrbi starejših. Namreč čez 15 let, če se ne bomo pripravili, bo to velik problem. Saj vemo, da že danes primanjkuje oskrbovalcev tako na programu pomoč na domu, kot tudi v institucionalnem varstvu, in da priprave in, bom rekla, priprave, kako zagotoviti potrebno število manjkajočega kadra, ne kažejo prav velikega uspeha. Pri vsakem obisku, ko sem vprašala, kdaj lahko vas spet obiščem, je bilo rečeno, kar jutri pridi. To se mi je najbolj dotaknilo, kako so ljudje danes dejansko osamljeni, starejši, ker tudi sama prihajam v ta leta, kako rabiš nekoga, s katerim bi se pogovoril. In to naj bojo ali osebne stvari ali nasplošno. Predvsem pa zelo, zelo veliko, bom rekla, teh ljudi glede zdravstva pojamra, kako bi povedal nekomu, kaj ga boli, ki ga nihče ne posluša v bistvu. In naj mi bo dovoljeno, da povem, da so naši prostovoljci duša programa in brez njih ne bi mogli tega programa izvajati. In še nekaj, želela bi si, da bi bilo prostovoljstvo in prostovoljcem programa dana večje družbeno priznanje, kot ga sicer doživljamo. Imam tak občutek, da je z nam lepše. Kakšnega posebnega plačila ni, tako da je pa zadovoljstvo. Občutek, da si nekaj dobrega naredil. No, zdaj pa je meni kar presneto težko nadaljevati, ker sem ganjena, tako kot ste ganjeni verjetno vsi, ki ste videli, slišali tale prispevek. Zares čestitke za to plemenito poslanstvo vsem, ki delate na tem, gospa Rožca, in vsi drugi, ki koordinirate tale program, in seveda prostovoljcem, še prav posebej. Mnogo besed je bilo napisanih tudi v klepetalnici, pohvale, tudi izraz številnih zelo realnih problemov, s katerimi se soočate, ki so nam danes ta hip nekoliko oddaljeni, ampak ljudje jih živijo sleherni dan, od pomanjkanja do osamljenosti, do zapostavljenosti, kot je gospod lepo izpostavil, žal. In kar lahko mi danes premaknemo, je en majhen kamenček v mozaiku priznanj, ki jih dobite s tem filmom, ki ga je Darjan skupaj z vami naredil, z daljšo različico, in vas prosimo, da ga uporabite, kar se da, tudi mi ga bomo, da s tem širimo ozaveščenost o problematiki in o potencialih, ki jih program ima, ker lahko vsak od nas prispeva in naredi nekaj, da bo bolje. Gospa Sabina Črnila, vi ste koordinirali priprave na tale prispevek, izvolite še vi, kaj povejte. Jaz sem zelo vesela bila, ker sem videla ta izdelek, oziroma videla sem lahko tudi ves material. Jaz sem bila zelo prijetno presenečena zaradi tega, ker iz njega izhaja ena taka toplina in prisrčnost in res pristnost. Bi pa mogoče dodala k temu, kar so povedali naši prostovoljci pa gospa operativna vodja, da je program Starejši za starejše javni socialno-varstveni zavod, koliko časa že deluje, je povedala gospa Rožca, in njegova resnično dodana vrednost je ta, da omogoča starejšim, da dobijo pomoč, ne da bi se izpostavljali, ne da bi
tavali od urada do urada, ampak da pride pomoč k njim domov in se oni s tem izognejo temu, da bi morali prositi za pomoč oziroma da bi se dodatno stigmatizirali. Rada bi tudi še povedala, da je program prejel leta 2017 priznanje Državljan Evrope, ki je priznanje, ki ga podeljuje Evropski parlament za prispevek oziroma prizadevanja za boljše povezovanje ljudi med seboj in boljše sodelovanje. Potem bi bilo mogoče dobro povedati tudi to, da v njem sodelujejo starejši tako kot uporabniki, kot tudi kot prostovoljci. Večinoma so starejši od 69 let. Gospa Rožca je izpostavila problem starajočih se prostovoljcev in bi bili zelo veseli, če bi se nam pridružili tudi mlajši prostovoljci. Omenjen je bil v videu med drugim tudi je bila metodologija, ki določa način delovanja, zato da je ta enoten po celem področju Slovenije. In bi mogoče v okviru tega povedala še to, da imamo zelo dobro in jasno definiran tudi postopek izobraževanja prostovoljcev v okviru tega prostovoljskega programa, da v okviru programa deluje Komisija za izobraževanje, ki vsako leto na podlagi predlogov s terena določi 2 strokovni temi, da se ob tem povežemo z strokovnjaki z posameznega področja in da potem izobrazimo tudi lastne izobraževalke, ki izvedejo izobraževanja na nivoju društev po celi Sloveniji. Pa prej sem pri posebnih omembah pozabila posebej omeniti, da je naša operativna vodja programa, gospa Rožca Šonc, lansko leto oziroma letošnje leto v maju prejela najvišjo državno priznanje na področju prostovoljstva. Super. Bravo, čestitke. Če bi zdaj bili v dvorani, bi slišali en velik aplavz za gospo Rožco, za vse sodelavce v tej mreži. In gospa Rožca, vi ste prej omenili, da imate ogromno zlatih podatkov o tem, kaj se dejansko dogaja. Takih podatkov nima nihče, tudi statistični urad, ne pa oprostite, udeleženci današnjega dogodka, ki prihajate iz statističnega urada, to so kakovostni podatki, kvalitativne narave, torej, ki jih nima nihče, razen tisti, ki se približa ciljni skupini. In tako kot v izobraževanju vedno rečemo, nič za našo ciljno skupino brez nje, brez tega, da slišimo, da začutimo dobesedno njihovo problematiko. Hvala lepa za vse lepe besede in pohvale, ki smo jih dobili. Res bi rada poudarila, da so naši podatki res kakovostni. Torej, lahko dobimo zelo kakovostne podatke o socialnem položaju praktično starejše generacije od 70 let, tako na področju samoocene zdravstva, stanovanjske situacije in pa seveda predvsem o kakovosti življenja, ki vpliva, na kar zelo vpliva, kje naši uporabniki živijo. Že prej v prispevku sem poudarila, da lahko vidimo iz naših podatkov, kje se pravzaprav najtežje živi v poznih starejših letih. In zares je škoda, da te kakovosti naših podatkov ne koristijo tudi odločevalci, ko pripravljajo zakonodajo. Ja. Prav bi bilo od udeležencev oziroma starejših preko prostovoljcev in vseh vas v stroko in v politiko. In vsi členi te verige bi morali biti kar se da
spoštljivi drug do drugega in zelo zavzeti za neko akcijo, ki bi stvari spremenila. Sama sem živela kot otrok, tega je zdaj že pa res 50, skoraj 60 let nazaj v družini, kjer so sobivale 4 generacije. Iz tega obdobja imam neprecenljiv kapital, ki mi ga nihče ne more odvzeti, samo plemenitila sem ga lahko kasneje in tega pač žal ni več, tega sobivanja. In zato je treba imeti programe, projekte, žal, ampak hvala Bogu, da jih imamo in res čestitke in vse dobro tudi za naprej. Hvala za možnost za predstavitev. Z veseljem, z veseljem. Tako, zdaj bi pa, v bistvu je s tem zaključen program, ki smo ga soustvarjali skupaj z Zvezo društev upokojencev Slovenije.